Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Zopet smo v eni oddaji Pot poti. Oddajo Pot poti smo začeli z rožnim vencem in Sveto Mašo na Ptujski gori. Tokrat smo se oprosili v župniji Hajdina in lepo pozdravljam oddaji Pot poti župnika Marjana. Bog živi. Bog živi, dobro dan. Lep pozdrav tudi gledalcem, ki spremljajo oddajo Pot poti. Vesel sem, da boste spremljali za naše gledalce oddaje Pot poti, kajti pravno njihovo željo sem danes jaz vaš gost in vam tudi predam besedo, da bi se na pričetku naše gledalce oddaje Pot poti nakratko predstavili. Ja, sem Marijan Fesel, doma iz župnije Sveta Barbara v Slovenskih Goricah, rojen leta 1960. Po osnovni šoli sem se vpisal v osnovno dijaško semenišče, kjer sem obiskoval klasično gimnazijo, prvo gimnazijo v Mariboru. Po gimnaziji sem odšel na študij teologije v Ljubljano, ga pa enem letu prekinil, odšel na služenje vojaškega roka. Po odsluženem vojaškem roku sem se vrnil nazaj, nadaljeval študij teologije v Ljubljani. Po končanem tretjem letniku sem se kot študent teologije oziroma bogoslovec mariborskega bogoslovja preselil v mariborsko bogoslovje in Maribor potem dokončal študij teologije. Po diakonskem posvečenju sem bil kot diakon poslan v župnijo Beltince v Prekmurju. Po posvečenju pa sem 4 leta deloval kot kaplan v Turnišču, prav tako v Prekmurju, in še 7 let v župniji Tišina, tudi v Prekmurju, tako da sem v Prekmurju preživel 12 lepih, čudovitih, mladih duhovniških let. Po letu 96 pa me je škof Kramberger, takrat še škof, nastavil za župnika v tukajšnji župniji svetega Martina na Hajdini. Tako, lepo, tukaj ste tudi na Dravskem polju lepo uredili župnišče, cerkev. Morda, kakšna je zgodovina vaše lepe cerkve svetega Martina? Na tem področju, kjer stoji sedanja cerkev, je cerkev stala že pred 10. stoletjem. Tisto cerkev so porušili in so leta 1190 postavili cerkev, katera del še sedaj obstaja, se pravi prezbiteri te cerkve je ohranjen. Pozneje so prezidali ladjo cerkve in še pozneje so nik, ker je bila pa cerkev takšna, kot je bila premajhna, so jo leta 1874 podrli namreč ladjo cerkve in v to ladjo postavili novo cerkev. In v takšni obliki je cerkev tudi še danes. Kakšen je pa utrip župnije Hajdina? Ja, moram reči, da sem z utripom župnije kar zadovoljen z ozirom na vse razmere in vso situacijo, v kateri se nahajamo, ozirom na odnos do najrazličnejših stvari, tudi seveda povezani z verovanjem in pa seveda z Bogom, odnosom do cerkve in te stvari. Ko sem leta 96 prišel na Hajdino, sem se najprej seveda lotil najrazličnejših obnov, istočasno pa si prizadeval tudi nekako ljudi med seboj povezati. Upam reči, da mi je v marsikakih stvari zadeva s Božjo pomočjo tudi uspela, seveda je pa na tem področju še veliko, veliko dela, ne samo za me, pa tudi tiste, ki bodo prišli za me. Katere podružnice cerkve pa imate?
Imamo dve podružne cerkve, in sicer cerkev sveta Kunigunde pri Kungoti, uradno se imenuje to Kungota pri Ptuju. Cerkev je iz 16. stoletja s freskami iz leta 1588 in pa novejša cerkev v Slovenija vasi, cerkev posvečena Mariji in njemu Nepovzetju. Cerkev je bila grajena 1990 in 1992 tudi posvečena. To se vam pomaga pri pastoralnem delu? Do pred 4 leta nazaj sem imel tukaj dva duhovna pomočnika, brata Pucka, Ivana in Pavla. Ivan je bil dolgoletni župnik na Zavrču, Pavel je bil dolgoletni župnik tukaj na Kadini in se je po upokojitvi umaknil. Oba sta stanovala v tej podružni cerkvi, kjer so tudi župnijski prostori v Slovenija vasi. Pred 4 leta in pol nazaj sta se umaknila v dom svetega Lenarta v Lenart, kjer je pred 4 leti gospod Pavel umrl, gospod Ivan še živi. Od takrat sem kot duhovnik na župniji sam. Pomagajo mi pri pastoralnem delu katehistinje, dve katehistinje, eno imam redno zaposleno, Natalijo Fegoš, ena je honorarno zaposlena, Milena Pintarič. Kar se pa tiče druge pomoči, se pa obračam na patre Minorita in pa patre Kapucine na Ptuju. Tako da mi oni priskočijo na pomoč, ko je potrebno, ko sam vsega recimo dela ne zmorem. Lepo. Nahajamo se v podružni cerkvi sveta Kunigunde v Kungoti. Cerkev, kot smo rekli že na začetku oddaje, je iz 16. stoletja z freskami iz leta 1588. Cerkev je bila pred 4 leti v celoti obnovljena, tako zunanjščina kot notranjščina, vključno z vso opremo in z restauracijo kipov in pa glavnega oltarja. Tukaj je maša redno ob nedeljah in ob vseh praznikih, sicer tukaj ni sveta maša. Nekoč, ko nas je bilo še več duhovnikov, ko sta bila še oba brata Pucka, smo imeli tudi na podružnicah še redni verouk. Z njihovim odhodom seveda to ni bilo več možno, zato smo verouk na podružnicah ukinili in imamo sedaj verouk samo v župniji. V mesecu maju seveda ta cerkev ni obiskana samo ob nedeljah in pa praznikih, ampak vsak dan, ker v njej potekajo tudi šmarnice, ki jih vodijo laiki, to so naše sodelavke Caritas, ki ne samo tukaj v tej cerkvi in pa podružni cerkvi v Slovenija vasi, ampak tudi v ostalih vaseh vodijo šmarnično pobožnost. Za to šmarnično pobožnost smo se pred nekaj leti odločili, smo rekli, poskusili bomo, pa da vidimo, kakšen bo odziv. In moram reči, zelo dober odziv je, ljudje radi prihajajo k vaškim znamenjem, se pravi kapelam ali pa v tej dve cerkvi. Tudi starejši, ne samo otroci. Tako da so to taka lepa, prijetna druženja ob majskih večerih. Sedaj se nahajamo v podružni cerkvi Marija Nepovzetja v Slovenija vasi. Cerkev je bila, kot rečeno, postavljena oziroma blagoslovljena leta 1992, leta 1990 je bil položen temeljni kamen. Cerkev smo v zadnjem času tudi nekaj zunanjosti kompletno obnovili, v notranjosti pa namestili kip Marija Nepovzetja v preteklem letu, namestili novi lestenec in pa križev pot, ki je verjetno nekaj v tem našem slovenskem prostoru tudi posebnega, saj je to vitraž ali vitraj, kako se to uradno reče, delo Marka Jermana iz Godoviča pri Idriji. Sama cerkev je kakor ladja, premec ladje, ker je grajena v hrib, zato je zgoraj, tukaj se nahajamo, sam sakralni objekt. Pod njim so stanovanjski prostori, v katerih imamo trenutno nameščeno družino naše katehistinje. In še pod stanovanjskimi prostori so pa potem garaže, klet, delavnica,
in pa veroučna učilnica, ki je sedaj seveda spremenjena tudi v stanovanjski objekt oziroma v stanovanjski prostor, ker ima družina katehistinje 6 otrok. Nam lahko poveste nekaj o Martinovi poti, imate tudi Martinov kotiček. Martinova pot je dejansko projekt Evropske unije. Martinova pot drži iz Szombathelya v Madžarskem in pelje vse do Tura v Franciji. Se pravi, v Szombathelyu je bil sveti Martin rojen, v Turu je pokopan in ta evropska kulturna pot vodi tudi preko naše slovenske domovine in vključena v to pot je tudi naša župnija oziroma župnijska cerkev. Po tej poti, romarski poti, turistični poti, kakorkoli že pač imenujemo, različni ljudje hodijo, niso to samo striktno romari, je že kar nekaj ljudi prehodilo celotno pot, se pravi, ali so štartali v Franciji in so končali pot na Mačarskem, ali so pa šli iz Mačarske v Francijo. Tudi člani našega planinskega društva Hajdina so lansko leto prehodili del te Martinove poti in sicer iz Szombathelya, kompletno mađarsko pot in pa slovensko pot vse do Hajdine. Lepo. Nahajamo se v tako imenovanem hramu hajdinskih kletarjev, ki smo ga postavili preteklo leto. V povezavi z našo kulturno prireditvijo iz Mošta Vino pridi na Hajdino, kjer sodeluje župnija in pa občina Hajdina. Leta 1996, ko sem prišel na Hajdino, smo se s takratnim predsednikom pri mestne četrti, takrat smo bili še svoja občina, gospodom Radoslavom Simoničem, ki je pozneje postal tudi župan, ko je nastala občina, se dogovorila, da bi bilo prav in lepo, da imamo tudi Hajdinčani neko svojo prireditev, če že imamo svetega Martina. Namreč Ptujčani so vsako leto prihajali v našo župnijsko cerkev, tukaj imeli krst oziroma blagoslov mošta in potem odšli nazaj na Ptuj. Meni se je pač zdelo prav, da tudi Hajdinčani, če že imamo svetega Martina, naredimo neko svojo prireditev. In smo že tistega istega leta, 1996, začeli s prvo prireditvijo iz Mošta Vino pride na Hajdino, ki je postala tradicionalna in je letos oziroma preteklo leto bila že 17. po vrsti. Na tej prireditvi imenujemo tudi kletarja letnika, ki je vsako leto iz druge vasi, v župnijo namreč spada 9 vasi in zdaj tečemo drugi krog, bi rekli, drugo leto, zaključimo z 18. kletarjem ta drugi krog. Kako bomo naprej, še ne vemo, vsekakor pa ob tej prireditvi ljudje, ne samo tisti uradni kletarji, ampak vsi, ki imajo gorice, prinašajo rdeči in pa beli mošt, zberemo ga tam okrog 1000, 1200, 1300 litrov, ga kar precej spijemo že v soboto na kulturni prireditvi, ki se začne v cerkvi in nadaljuje potem z občinsko proslavo na šotoru pred občinsko zgradbo. Potem še nekaj ga konzumiramo v nedeljo na samem Martinovem žegnanju, ostalo pa potem gre v Martinovo klet, ki jo bomo si pogledali nekoliko kasneje. Ta zadnji aktualni kletar seveda je pa zadolžen potem za to, da neguje vino, ki je v kleti. Se pravi, da ga pretaka. In pa če gre slučajno proti koncu vino, da obvesti tokrat pa aktualne kletarje, se pravi vsi tiste kletarje, ki so bili imenovani, da gre do gorice, prinesejo 100, 200, 300 litrov vina. Vino v glavnem v kleti vedno mora biti, da ga lahko ponudimo turistom, izletnikom, romarjem, tudi če ima župan, morda kakšne poslovne partnerje ali prihajajo kakšni ministri, se sedajo v kleti, kakšno rečejo, v kozarčko povemo, da se marsikomu razveže jezik, pa tudi kakšno stvar potem lažje speljamo. Toliko, v glavnem ta hram, v katerem se nahajamo, pa smo uredili predvsem iz enega namena, da bi ohranili vsaj nekoliko te dediščine povezane z vinogradništvom, se pravi opremo, ki so jo vinogradniki uporabljali nekoč. Tako da je to en taki mini muzejček vinogradniške opreme. Nekatere artikle še iščemo, težko je danes že kaj dobiti, ker so v glavnem ljudje te lesene stvari
ali jih je zob časa tako načel, da so pač propadli. V glavnem pa se mi zdi, da so jih zavrgli, ali pa še več pa so odpeljali tujci za mali denar v tujino. Imate tudi bolhov kot, kar je tudi redkost v hišah današnjega časa, ampak je to tudi en spomin. Tudi to spada zraven. Z Bogom začne vsako delo, da bodo vrteči milo, so nekoč rekli naši ljudje, naj tudi se z tega zornega kota tudi križ pokaže na to, da brez Boga dejansko ne moremo nič. Z Bogom lahko naredimo vse. In si tudi želim, da bi tudi vinogradniki znali ob svojem delu pomisliti tudi na tistega, ki ga duhovnik prav preko vina prikliče na oltar v podobo svetega rečnega telesa in krvi. Torej se nahajamo v Martinovi kleti, kjer je prostor predvsem za druženje naših kletarjev, kjer imamo shranjeno tudi vino, o katerem sem govoril v hramu hranijskih kletarjev, ki ga zberemo ob Martinovem praznovanju in se potem tukaj skladišči. In kot že rečeno, zadnji kletar je seveda zadolžen za to, da je v tej kleti vse tako, kot mora biti. V kleti imamo tudi prostor, kjer so shranjene botelke. En prostor je župnijski, en prostor je občinski. Kletarji imajo svojo vinoteko, župnik svojo. To pa ne pomeni, da ne hodimo onemu v zelje, kot se radi rečemo. Vsekakor radi bi, da bi vinoteko, ki imajo kletarji, tudi uredili z tistimi letniki vin, v katerem so kletarji bili imenovani. Zaenkrat še to ni urejeno, so na vinoteki že njihova imena, ni pa še vinoteka urejena v celoti, to pa je še v načrtu. Sicer pa v tej kleti, pa potem v hramu, se zbirajo tudi ljudje, ki prihajajo na obisk kot romarji, kot izletniki, turisti, obiskati našo cerkev in jih potem povabimo tudi na kozarček. O tem smo se pa pogovarjali že na začetku oddaje. Tako da se mi zdi prav, da se okrepčajo na poti, da lahko zmorejo naprej in tudi potem, kakšno tukaj lažje rečemo. Moje ime je Natalija Feguš. Veropočujem tukaj na Hajdini, na Ptuju, na Vidmu pri Ptuju in Gorišnici. Tukaj sem peto leto. Zelo rada delam z otroki, zelo rada tudi oznanjem Jezusov nauk, to čutim kot poklicanost. Včasih je sicer težko, naporno, sploh proti koncu šolskega leta, ampak je pa zelo lepo delati z otroki, delati z ljudmi in zato sem se tudi odločila za to pot in sem hvaležna našim duhovnikom, da so tudi oni ta izziv sprejeli in da lahko skupaj oznanjam. Srečujemo se enkrat na teden, od 1. do 9. razreda, sicer pa imamo tukaj še eno katehistinjo, ki poučuje tamale otroke. Ja, je razlika delati s tamalimi ali pa starejšimi, sploh s tistimi, ki se pripravljamo na birmo. Starejši so težje nekako sprejemajo, sploh če niso vzgojeni iz že domače družine v to, da mali otroci to lažje nekako sprejemajo. Seveda imamo tudi določena pravila, se je treba držati. Tu včasih malo tudi pridemo na skriž, ampak nekih večjih problemov ni. Sveta maša je seveda zelo pomembna, veruk je samo dodatek, da lahko otroci potem lažje sodelujejo, razumejo, kaj je sveta maša in potem je tudi največkrat problem, ker je današnji čas tudi tako, živimo na tak način, da vse mora iti na hitro, starši so veliko krat ob nedeljah tudi v službi in zaradi tega težko spremljajo otroka k maši in če starš ne gre, jasno otrok sam težko gre, se počuti nekako osamljenega v cerkvi med tujimi ljudmi, zato to tudi ni najbolj priporočljivo.
nekako se borimo ali včasih plavamo tudi proti toku, ker bi ne radi, da je nedelja tisti dan, ko je družina skupaj, ko dajo tudi, kot je Jezus rekel, dajte Bogu, kar je Božjega, pa je to včasih danes zelo težko. Mi vseeno strajamo pri tem, so tudi taki, ki zelo resno zamejo to, kar tukaj tudi slišijo, ker to je način življenja. To ni samo kot ena dodatna prostovoljna dejavnost, kot bi na primer bil nogomet ali pa kakšna druga športna, ampak je to dejansko od krsta naprej, ker starši obljubijo, da bodo vzgajali v Jezusovem nauku in vse tja do birme, ko naj bi bil človek posvečen oziroma posvečen sprejet kot polnoletni član, zreli član naše krščanske skupnosti, odgovoren sam za svoje dejanja. Pa se to veliko krat zalomi in je veliko krat odhod, slovesni izhod iz cerkve in to je ena taka boleča točka tudi, da se potem nekako razleti, da nekako stanemo skupaj samo do tega slovesnega trenutka, potem pa gremo vsak na svojo stran, ker seveda ni namen naše vzgoje. Sicer pa kaj še delamo? Delamo po učbenikih, pojemo, če nam čas ostane, seveda se učimo neke osnove naše vere, kar je, kot ugotavljamo ravno pri nas v katoliški cerkvi, nekako najbolj, bi rekla, potisnjeno na stran. Seveda je pomembna vera kot vera, ampak če človek ne ve, v kaj naj verjame in veruje, se pravi, če nima nekega osnovnega znanja, potem je to seveda težko, potem dejansko pristane tam na neki, je to neka zgodbica, nekje sem že nekaj slišal, ampak ne vem pa točno, kaj je to, zato seveda tudi znanje versko podajamo. Potem poskušamo nekako tudi verske pobožnosti, tradicionalne, nekako obnoviti, kar marsikje doma več tega ne delajo, tako da ostanemo tudi stik z našo tradicijo. Beremo kaj skupaj, svetopismo gledamo, se pripravljamo na sveto mašo, tudi kdaj kaki preberemo oziroma razložimo, katere Božjo besedo bomo poslušali v nedeljo, kateri praznik je, cerkveni praznik. Skratka, skozi cerkveno leto gremo, tako da dobijo tudi en občutek, kaj pravzaprav je zdaj za en dan, kateri praznik, recimo jutri bomo praznovali Binkošti, kaj je to prihod Svetega Duha, ko so ga apostoli sprejeli, kaj za nas pomeni prihod Svetega Duha, sploh za birmance, kaj mi bo to pomagalo skozi življenje in tako naprej, ker danes je, nažalost, veliko stvari življenjskega pomena zelo zmaterializiranih, kaj bom dobil, kaj mi bo to zdaj v tem trenutku pomagalo, ne pa kaj mi to pomeni skozi celotno življenje. Verjetno smo v oddaji Pot poti, smo v Župnijski cerkvi v Sloveniji vasi. Lepo pozdravljam tukajšnjo katehitinjo, koliko živi naši noči v oddaji Pot poti. Morda bi vas prosil, da se našim gledalcem kratko predstavite. Sem Milena Pinkelič, sem katehistinja tukaj na Hajdini. Deseto leto mi teče tukaj. Sem tudi poročena, mama šestih otrok. Kako pa poteka delo oziroma poučevanje verouka? Kako znate otroke navdušiti za Jezusa, za Boga, za Božjo besedo? Delo je zelo zanimivo in pestro, otroci so različni, vsak prinese eno svoje bogatstvo, svoje družine. Zato nam je lepo pri verouku, bogato. Se veliko pogovarjamo, seveda pridejo tudi težave, ki jih poskušamo s pogovorom, z enim razumevanjem razrešiti. Potem pri verouku se tudi igramo, če si vzamemo čas za igrico, preberemo kakšno zgodbo, potem otroci radi vprašajo, kar je zelo razveseljivo. To zame pomeni, da razmišljajo, da jih vsebina nagovori, kar je pomembno. Najbolj pomembno pa je, da prinesejo tisto, kar je iz njihove družine in potem na tem gradimo. To je verjetno v teh časih malo teže, ker verjetno morate več truda vložiti, ker večina družin
nima časa za otroke, za Boga, za vero in je to veliko tudi težava. Ja, to je izziv. To je velik izziv, ker pretresa naš pristop veruku, ki ne more biti kar avtomatski, mora biti oseben, mora biti spoštljiv, mora biti takšen, da sprejema otroka in družino, iz katere prihaja takšno, kot je. Ste tudi mamica 6. otroka, verjetno vam to tudi pomaga pri vašem delu, oziroma kako vidite tudi tole slovensko družino, morda kakšna misel na svet? Sigurno me to pomaga, ker en takšen občutek imam potem, kako je z drugimi otroki, če spremljam svoje lastne otroke. Mislim, da je v slovenskem prostoru upanje, predvsem ga vidim v mladih, ki sedaj sklepajo zakon. Ravno pred enim tednom smo bili na eni čudoviti poroki, ko sta se zaročenca res pripravljala in to je velika spodbuda. In vem, da nista edina, ki sta res z eno pripravo vstopila v zakon. To pomeni tudi, da želita graditi zdravo družino. Je pa res kriza, ker ljudje še vedno imajo rajši kaj materialnega, za otroke pa včasih pozabljajo. Ne? V resnici pa so otroci naše največje bogatstvo. Ste lepo povedali. Verjetno pa otroci tudi ne samo da sprejemajo, tudi vam veliko dajo, zato se da verjetno tudi dosti naučiti. Od otrok? Vsaki dan. Vsaki dan, vsak večer moram preveriti, kaj sem storila, kaj je bilo dobro, pa kaj moram popraviti drugi dan. Enako velja to za svojo družino in za verok, za srečanje za otroke. Res, otroci so zlati. Kako pa vidite vašo mladino kot duhovnik? Ja, mladino običajno kritiziramo. In bolj, ko smo stari, več napad vidimo. Je pa tako, da smo največ krivi za to, da je stanje takšno, kot je,
najbrž tisti, ki smo bili poklicani, da mladino vzgajamo. To so seveda prvi vrsti starši, potem pa tudi vsi tisti, ki smo tako drugače vključeni v vzgojo mladih. Ne bi mogel reči, kakšne kritične besede na mlade. So odraz tega časa in odraz vsega tistega, kar prejemajo. Po svoje se mi smilijo. Rad bi jim pomagal, pa veliko krat ne najdem ali jaz poti do njih, ali oni poti do mene. Vsekakor se mi zdi zelo potrebno ali pa zelo pomembno se z njimi ukvarjati. Problem je samo v tem, kje jih dobiti oziroma kje jih najti. Morda je v naši župniji malo problem že to, da so med sabo premalo povezani. Otroci hodijo na tri osnovne šole, na Ptuj, na Hajdino in v Kidričevo in se dejansko med seboj srečujejo župljani iste župnije, zapravi otroci, priveruko, samo priveruko. Tako da jih je potem težko po osnovni šoli nekako spet povezati ali združiti, da bi imeli kakšno skupino. Jaz sem se nekako čutil tukaj skoraj da nemočnega in sem povabil za to, da vodim mladinska srečanja pater iz Ptuja, ki se z mladino nekako bi rekel. Bolj ukvarjam, ti se jih bolje žijo, ampak tudi tu ni bilo nekega pravega uspeha. Tako da trenutno nimamo nobene mladinske skupine, kljub temu pa seveda zadnje lahko molimo, to je največ, dajemo jim lep vzgled, pa sem prepričan, da se jih bo tudi v tem smislu nekaj prijelo in da bo nekaj od tega tudi ostalo. Sem vesel, da tako razmišljate. Kako pa vidite krščansko družino v teh precej težkih časih? Ja, danes je družina na velikem prepihu. Situacija, v kateri se nahaja splošno naša družba, ni naklonjena družini kot tistemu osnovnemu temelju, na katerem dejansko se vse gradi, na katerem nekako raste tudi družba, v kateri smo. Ravno zaradi tega, da bi nekako družino postavili na neki višji temelj, se cerkev seveda v tem smislu ogromno prizadeva, čeprav, kakor hitro se oglasi cerkev, takoj žanje vse mogoče kritike, ampak gledam na področju župnije, smo pred 10 leti ustanovili prvo zakonsko skupino, pred 5 leti drugo zakonsko skupino, tako da imamo 2 zakonskih skupina, 15 parov in to je že neko rekrutivno jedro, o katerem se daje v tem letu, ko beremo ta tako imenovani PIP, slovenski pastoralni načrt, nekako se v tej smeri tudi dela čim več teh manjših skupin, ki bodo kot neko jedro za področjo evangelizacijo. To je lepo, ker večina naših gledalcev tudi po Romu na Ptujsko goro, pa bi morda tudi ob gledanju vsaj veliko krat se zgodi, da tudi obiščejo ta svetišča, pa morda bi naši gledalci povedali, da ste pri vas svete maše, pa kdaj si bi morda tudi lahko ogledali cerkev. Ja, mene kar malo boli srce, ko toliko avtobusov recimo enostavno leti mimo Hajdine na Ptujsko goro, se pravi, nič ni narobe, ne? Ampak Hajdina je 20 let starejša od Ptujske gore. Isti mojstri, ki so delali prvotno cerkev, so jo delali tudi na Ptujski gori. In ko gremo mi na Romanje, se ustavimo, ker mi gremo recimo po dekanijah. In za čisto vsake župnijske cerkve ustavimo. Tako spoznavamo cerkvico po cerkvico Slovenijo po dečkih. Samo bežati nekam daleč in se samo na enem mestu ustaviti, pa potem mogoče 2-3 ure preživeti v gostilni na kosilo, vmes pa izpustiti tudi kaki biser, se mi zdi tako malo mimo. Vesel sem vsakih romarjev, tudi izletnikov, turistov, pohodnikov, ki se ustavljajo zadnja leta, bom rekel, je to število kar precej naraslo.
Kljub temu pa bi si želel, da bi se predvsem duhovniki, ki peljejo ljudi na Ptujsko goro, ustavili tudi v župniji Hajdina. Nekako ob tem, tudi zato, ker je župnijska cerkev Hajdina vključena od lanskega leta tudi v Marijino pot, tako imenovano Avenijo milosti, in pa v Jankovovo pot. Tudi iz tega razloga, poleg Martinove poti seveda, bi zelo želel, da se romarji ali kdorkoli že pač spremlja tudi vaš program, ustavi na Hajdini in je vedno dobrodošel. Seveda, prav je, da se večje skupine tudi najavijo, ker nekako imam prakso, da potem tudi vsem ponudimo kozarček vina, kak sok, da tudi na tak način pokažemo tisto, kar je pokazal nekoč sveti Martin, dobroto, s katero torej je odrezal svoj plašč, da je obliko tistega reveža. Ne bom rekel, da zdaj ti, ki putujejo, da so neki reveži, ampak kozarček pa verjetno prija vsakemu in vsak je tukaj dobrodošel. Tudi če se najavi, potem lahko tudi se vzamete čas, kaj več poveste o cerkvi in ko gledalci ste toplo vabljeni, morda še kdaj imate svete maše? Ob nedeljah so svete maše v župnijski cerkvi ob 7 in ob 10, na podružnici v Kunguti ob 7:30, v Slovenija vasi pa ob 8:30. S tem, da mi mašo v Kunguti opravi župnik iz Kidričevega, monsenjor magister Anton Pačnik, ker jaz pač enostavno na 4 lokacijah skoraj v isto času ne morem biti. On to vdaja v župniki, če vas si lahko tudi pogledate na mešanskem strežniku RKC. Kako pa vidite vašega dušnega pastirja, gospoda župnika? Vidim ga kot zelo verodostojno osebo, kot duhovnika, ki kot pastir skrbi za svoje župljane, je človek na mesto, vzame si čas za vsakega človeka, čeprav je zelo obremenjen. Se mu zahvaljujem v svojem imenu in pa tudi v imenu župljanov, ker je veliko dobrega seje med nami. Jaz se vam zahvaljujem za te besede, ki ste podelili z našimi gledalci in vam v življenju želimo milo Božjega blagoslova oziroma vse dobro in še veliko prijetnih ulic z družino in tudi z veroučenci, ki jih poučujete. Hvala lepa. Rada bi se zahvalila našemu župniku, gospodu Marijanu Feslu, ki se zelo trudi, prizadeva za rast v naši župniji, ki ima tudi zelo dobro izostren čut za stisko človeka. To je človek, s katerim se lahko dejansko vse zmenimo, dogovorimo. Pošten človek, na katerega se lahko zanesemo in zaradi tega župnija tudi zelo dobro, bi rekla, funkcionira. Ljudje radi pridejo. Ljudje imajo tudi pozitivne izkušnje z njim, vsaj kako jaz slišim in sama tudi. Zato bi se rada v imenu sebe in tudi cele župnije zahvalila za njegovo prizadevanje in za njegovo zgledno življenje. Kaj bi pa prožine srce naših gledalcev oddaje pod poti ob koncu te oddaje? Ker sem že v župniji svetega Martina, ne morem mimo tega tako znanega, priljubljenega svetnika in če bo v nas vse nekaj tistega, kar je pokazal v svojem življenju sveti Martin, to je predvsem dobrota, odprtost za vsakega, potem smo naredili vse. Znotraj tega kroga se odvijajo potem čisto vse naše poti. Če je ta pot odprta, potem je to Kristusova pot in potem se prepričam, da je ne moremo zgrešiti, če bomo vse malo posnemali svetega Martina in to je tudi moja želja, da bi se ob njem, ob tem priljubljenem svetniku, mogli zazreti vase in s pogumom gledati v prihodnost. Zahvaljujem se vam za pogovor. V življenju želimo bilo Božjega blagoslova in beseda hvala je tudi premalo in najmanj dobri Bog povrne za vse dobro, kar naredite za te preproste ljudi oziroma za vaše župljane v nebesih. Hvala lepa tudi vam, da sem smel spregovoriti za vašo oddajo.
morda tudi na tak način ljudem, ki gledajo to oddajo, približati našo župnijo, našo župnijsko cerkev in pa seveda tudi Martinovo pot svetega Martina. In želim vsem vse dobro, ali kakor imajo naši sosedje minorite, mir in dobro. Hvala lepa. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam z Hajdine. Za tisti lepi krščanski pozdrav, hvalim Jezus in Marija do naslednjega snidenja vodaje in pod poti. Če boste hodili po Dravskem polju, poromali pod Marijin plaž na Ptujsko goro, ste pa povabljeni tudi v župnijo Hajdina. Z Bogom.